Lep pozdrav vsem. S predsednikom smo se pogovarjala o imenovanju guvernerja, ki ga načrtuje v čim krajšem možnem času. Nekako planira, da bi bilo to že na naslednji redni seji državnega zbora v decembru. Mi smo v tem času sprejeli vse kandidate za guvernerje, razen gospoda Damjana, ki se je včeraj odjavil. Tako da ni prišel na razgovor. Po teh razgovorih smo si ustvarili neko mnenje o posameznih kandidatih. To stališče smo prenesli tudi predsedniku in od njega pričakujemo neko pametno odločitev glede predlaganja kandidatur. Glede posameznega kandidata pa se bomo odločili takrat, ko bo kandidatura strani predsednika vložena. Hvala. Sanja. Jaz vseeno bi vprašala, nisem zabrala certe, bi vas vseeno vprašala, kateremu kandidatu se bolj nakipate oziroma kateri kandidat bolj izpolnjuje te vaše kriterije, ki ste jih v skupini, poslanski skupini, da ste si jih zadali? No, to presojo bo moral predsednik opraviti. Mi smo naše kriterije glede imenovanja guvernerja povedali in na osnovi tega bo verjetno tudi odločitev, ki jo bo sprejel. Mi se bomo pa na osnovi njegovega predloga tudi odločali o podpori ali ne podpori posameznemu kandidatu. In vi te kriterije po vašem izpolnjeval gospod Masten? Lahko. Tudi še kdo drug med temi kandidati. Tako da mi se dokončno o posameznem kandidatu nismo opredeljevali in čakamo v bistvu na predlog, ki bo prišel strani predsednika države. Gospod Krivec, kaj pa morda kdo šesti, če lahko tako rečem, izmed petih prijavljenih imen, kot kaže, nihče še nima večine, bi bila za vas tudi opcija, da bi, ne vem, predsednik izbral na svojo pobudo, omenja se gospoda Sibila Bančnika iz Sibanke, tako. No, tam ni bilo govora, seveda pa ima predsednik države vedno možnost v skladu s svojimi pristojnostmi, da tudi predlaga koga drugega, vendar glede na izkušnje dosedanje dvomim, da se bo za tako stvar odločil v nadaljevanju. V vsakem primeru bi pa mi se odločili na osnovi nekega razgovora s posameznimi kandidati in glede na izpolnjevanje teh kriterijev, na katere smo že opozarjali tudi v preteklosti. Mislite, da je možnost, da kdo teh petih kandidatov dobi podporo? Poznate razmerje moči malo v parlamentu in da se tudi pogovarjate, ocenjujete, da bi lahko v drugem krogu le dobili guvernerja? No, izstupam, kajti Banka Slovenije rabi guvernerja tudi na nivoju pogovorov, ki se odvijajo na Evropski centralni banki, je potrebno imeti govornika in v tem primeru upamo na pametno odločitev predsednika države, ali pa bo nekdo dobil podporo.